otroka. Ker točno vejo, kakje otroke dela. Stari, za dober dan. Te pa še nisem pelil. Moram priznati, da kljub temu, da nisem velik fan Tesle, da me pravzaprav mrske mod, me tale avto malo mik. Tlele v Dragomlju sem. Ok, pejmo ven. Cupra Ateca 2.0 TSI 221 kW, to je tam okoli, ne, to je točno 300 konjev. To se pravi, to ni sed, to je Cupra, velika razlika, pač prav ni toliko velika razlika. Čeprav je, malo se je. Veliko pravzaprav. A ti veš, da je drugač katirko slovenski medij, ki piše o avtomobilih, pa če napiše, da ima Ateca 300 konjev, da lahko faše orang kazen. A veš, urad za meroslovo je prav, da so kilovati uradna enota, tako da se je treba tega držati. In če že govoriš o konjih, jih moraš napisati v navednicah. I know, it's stupid, ampak lahko fašeš orang kazen. V glavnom, pojmo naprej. Tale avto v osnovi košta 45 jurjev, točen tale je pa 52, zato ker ima nekaj dodatne opreme. Je pa jasno, zakaj pri Cupri Ateci gre. Ta avto združuje športnost pa družinsko namembnost. Recept po en strani nič novega, mislim, velik znamk se je lotil že takih projektov. In na en način, če upoštevaš sam določene komponente, je ta avto čistokrvni športnik. Ta komponenta, mislim, je tukaj zelo očitna, to je motor. 2.0 s 300 konji. Leti k smeta skejda. Pa Seat, mislim, Cupra se je zelo potrudila, da ta avto res zgleda ekstra šarf. A se spomniš, da bi kdaj videl bolj oster, pa tak agresiven logotip? Se mi zdi, da jim je uspel v nulo. Mi je všeč. Všeč mi je tudi to, da se niso potrudili sam pri logotipu, da so tudi z napisi malo poudarili namembnost tega avtomobila. Mislim, poglej ta napis Cupra tukaj spod. Pa poglej tele štir čudovite izpušne cevi. Moram reči, da lepo zaokrožijo podobo Ateke, ampak je pa nekaj tudi drugega res. Kljub hudmu logotipu, orangfeltnam, pa štirim rorom, tale avto še vedno ne deluje ekstra agresivno. Pa če se mogoče prej še malo posvetimo kabini. V osnovi vsta delovno okolje že poznamo, ampak rad bi pohvalil sprednja sedeža. Opore velik, ajde pri ramah premalo, ampak tukaj skoraj vsi kiksajo. Visoka stopna udobja je nekaj, česar smo pri teh avtomobilih vajeni. Meni se zdi bolj pomemben to, da je avto res dober kompromis. A veš, kako kar toliko je športnik in to nima, toliko dober opravlja tudi druge naloge. Se ti zdi, da nisi prekrajšan za njeno družinsko, vsestransko, vsakodnevno uporabnost. Ampak roko na srce, koga to briga pri tem avtu? A se strinjamo? Ja, ja, vem, kupil ga bojo tisti, ki bojo te stvari nucali. Ampak meni je malo vse. Če imaš ti 300 konjev v nosu, pa štirkolesen pogon, ki pomeni odlično trakcijo, čeprav je res, da ful čez nos vleče, to je treba priznati, pa to smo tudi pričakovali. Mene vse en ful vleče na ovinke. Je to te pol zrajca na čist svoj način, ampak še prej pa malo cifra, a prav? To se pravi, tukaj spod je 300 konjev. Vsega navora, ki pride na kolesa že pred 2 urje obratih, je 400. In to v sodelovanju s tistim štirkolesnim pogonom pa avtomatskim menjalnikom 7 stopen ima pomeni od 0 do 100 v 5,2 sekunde. Zdaj pa ti malo razmisel. Stari dve generacije nazaj je 5,2 do 100 rabil BMW M3. Pa kva BMW M3? Dve, tri generacije nazaj je 5,2 do 100 rabila Porsche 911 Carrera. Danes pa to naredi družinski SUV. V čist vrični znamki. A ja pa preden pokažem to silno pospešovanje, tukaj le en izbirnik za izbiranje načinov programa vožnje, lej. Vidiš tale kolešček tukaj, zelo preprost. Tole je izhodiščni način, tole je način sport, potem imamo način Cupra, individual, offroad, pa še snov. A veš, kaj šaltaš tale kolešček, se ti različni programi prikazujejo, no, prid nazaj, prikazujejo tudi na tem zaslonu. In čist za vsadzga, potem lahko pogledaš, kaj ti ponuja, če pritisneš tale I in potem vidiš, kakšne so nastavitve. DCC je nastavljena Comfort, Karmil je normal, motor offroad, ACC normal, klimatiziranje normal, sistem ESC normal. Pogreš pa nazaj, pa pogledaš, kaj se recimo dogaja pri programu Cupra. DCC Cupra, sport, klimatiziranje, no, to je nastavljeno pa na normalno. Auto full butne. In jaz verjamem, da ima do 105,2 sekunde. Ampak občutek imaš pa, da vse skupaj traja malo dlje, ravno zato, ker je tako dober kompromis. Zato, ker ni prostaško glasen, zato, ker ni surov, ker je kabina dobro zvočno zatesnena. Pravzaprav je svoj karakter pa zmogljivosti kar dobro skriva. In jaz verjamem, da bo to kupcem prej všeč, ker ne. Ker ne pozab, ti 90 ali pa še več, po 100 časa avto vsem voziš umirjeno. Je treba kdaj v štacuno, pa na morje, pa otroke kam pelat, pa ženo kam pelat,
A veš, kaj hočem reči? Je pa to eden redkih avtov, ki si res zasluž v znako športen terenc. Ajde, športen SUV. Bo bolj. Cupra ima sta pravimi terenci toliko skupen ga, k... Ne vem. Kaj jaz z Michael Jordanom. A veš, oba so včasih malo več košarko igrala, ampak... Aj pa mingrede, glede na to, da je Cupra ena najmlajših, verjetno najmlajša avtomobilska znamka na svetu, je to kar dober začetek. Daj pa pridejo še drugi. Come on! Drugače mi pa zdi, da je Jure Gregorčič za Motor Review na prvi vožnji, to se spomnim, kaj da bi včeraj prebral, ful dober povedal. Niga Focusa RS-a, pa Megana RS-a, pa Golfa R-a, ki bi temu avto lahko s takim tempom sledil na slabših podlagah. Združevanje štirikolesnega pogona, više oddaljenosti od tal. Ta avto tako leti. Dobro, na porabo je treba računati, da bo mal više, Seat obljubila koliko? 7.2 ali tam dobrih 7. Jaz se pod 8.5 nisem spustil. Je pa tudi res, da sem se imel fajn. A ja, pa to sem pozabil pokazati. Žlajfe, Brembo. Hočem povedati to, da so se ustvarjalci Cupre Ateke Orang potrudili, pilel ta avto predvsem in tudi na dirkališču prednjo so ga vendar. In to se pozna. Kljub temu, da mislim, edina zamera, ki jo imam, vsem mi manjka emocij. Avto je ekstra učinkovit. Po vozni plati, prostorski, digitalni in varnostni, čeprav pri pomočki so malo dragi, pa konc koncu tudi osnovna cena je kar Orang, ne, kako sem prej rekel, začne se pri 45 jurih. Ampak gledano kot komplet, kar Orang avto. Ole, koga sem srečil. Točno vejo, kak je otroke dela. Ej, kaj? Še en povedal. Unimok,